Slovenske Konjice so kulturno bogatejše, in sicer za literarni festival. Predzadnji vikend v novembru so dan slovenskih splošnih knjižnic namreč počastili s prvim literarnim festivalom, v sklopu katerega je izšla tudi prva literarna revija z naslovom Spirala. V petek popoldan so za uverturo v dvodnevni festival začeli s pravljično zgodbo za najmlajše Mjav, mjav, Murijev pozdrav v Veliki galeriji Doma kulture Slovenske Konjice. Osrednji festivalski del se je dogajal v soboto v poznih popoldanskih urah, ko so v čitalnici Splošne knjižnice Slovenske Konjice predstavili prvo številko revije za literaturo Spirala, kjer vsak lahko najde pesmi, zgodbe in pravljice. Predstavili so jih Maja Furman, Aleš Jelenko, Kristjan Koželj in Jože Vidmar ob glasbeni spremljavi Andreja Kukovič-Obrul. Okno s pogledom na okno. Vstala je ob 7, skuhala kavo, pokadila cigareto in nekaj malega pojedla. Ob 8 je slikala kombinežo in stala gola pred ogledalom. Okoli 9 je zazvonil telefon. Verjetno se je pogovarjala s starši, ki živijo nekje na deželi. Ob 9:30 je skočila v trgovino, po najnujnejše stvari za pripravo kosila. Jedla je kar stoje in zraven poplesavala po kuhinji. Popoldne je šla po nakupih in ko se je vrnila, nisem mogla razvozlati, kaj je kupila. Sumim, da čevlje. Bom že ugotavljal naslednjih dneh. Ob 6 popoldne je stopila pod prho in prav dolgo je ostala pozabljena v kopalnici. Po večeri je prižgala televizor in sedela po turško, skoraj že dremaja. Zdela se je tako grozno osamljena, ko je jemala iz škatlice še zadnjo cigareto. Nekaj čez 10 je legla k počitku in jaz sem legel z njo. Svojo kamero pa sem odložil na omaro. Okno s pogledom na rock'n'roll, prvi riff. Ko je Chuck Berry izstrelil rock'n'roll, je John F. Kennedy še moči toleriral segregacijo. Marilyn Monroe je pela o diamantih, Elvisa pa so našli nekaj minut kasneje z diagnosticirano patološko navezanostjo na mater. Drugi riff. Ko so biti med koncertom kraljici ukazali naj rožlja z nakitom, se je le ta kiselkasto nasmihala z učenim aristokratskim nasmeškom. Margaret Thatcher pa je ploskala v 15. vrsti in kričala kot najstnica. Tretji riff. Ko se je John Lennon preselil v Ameriko, je s kitaro nehote zadev Ronalda Reagana med nožnje. Ta je kasneje odigral le še eno obskurno stransko vlogo. Postal je predsednik. Četrti riff. Ko je Neil Armstrong stopil na Luno, je David Bowie gledal televizijski prenos in si zaželel. Tudi jaz bom nekoč Starman. Gagarina pa so malo prej sestrelili Marsovci. Peti riff. Ko Jim Morrison obiskal Pariz, je vse približno vedel, na katerih lokacijah v mestu je prepevala Edith Piaf. Najdlje pa se je zadržal na pokopališču. V dvorani Doma kulture pa je za pester in bogat zaključek literarno-glasbenega večera sledil še pogovor s Tonetom Partljičem in Andrejem Brvarjem s povezovalko Tonjo Jelen. Za rock'n'rollovski epilog literarnega festivala pa sta poskrbela dr. Tonče Kregar in Jernej Dirnbek iz skupine Midva. Zapela sta nekaj uspešnic skupine in zrecitirala pesmi po njunem izboru iz njihove pesmarice. V začetku leta 2010 sta pri mariborski založbi Litera luč sveta zagledali dve njihovi knjižni novosti, ki predstavljata nepogrešljivo branje za vsakega ljubitelja in simpatizerja skupine Midva. Svoja zvezda ujet in opusta počasi ne gre. Bila je sladka komedija.
pusto, v Rogacijah pa v Goricah, Spremembe v ruskih vetrovih. V Jugi je bila takrat glavna fora, kak boš čim več folka na miting si zgrnil. Ponekod so šli na jogurt, drugod pa v podporo štirim juncom, ko so nekaj si skopirali na črno. Se je mahalo zastavami in drlo se parole, oni proti nam spodal. Mi pa proti njim od dole. Tako stanje jasno, da ni moglo trajati dosti cajta. Je dopislo generalom in prišlo je do fajta. Fajt. Tretja najmočnejša armija v Evropi je navarjala na nas z avioni, tanki, topi. Povampirjeni rekruti z opranimi možgani so preplavili gozdove med Šentiljem in Jelšanami. So gazili fičake, avtobuse in kombajne, nam ronirali zvonike naše ceste, naše sanje. Raketirali oddajnike na Boči in na Krimu. Da je skoraj najebala na baba, ko je šla slučajno v Mišo. Te pa stopi so iz host teritorijalci naši vrli in rekli: Dosti imamo, gremo, boj magari vsi pomrli. So podmazali si puške in nabrusle armbruste. Pa še nekaj za koranže oblili večno žejne uste. Fajt. Ka se ne bi tepli, vse pa imamo cajt. Znano je, da šmarnci ni samo alkohol, ampak še ena grozno divja stvar, ko se ji reče metanol. Ko se ti tak po parih litrih začne rahlo zibat šank, rataš tak močen, da si upaš iti gol rok na tank. So ga tankali in jurišali naši specialci brez predaha. Razen pa so spali ali pa bili na manjci. Branit dom nam je Slovencem menda dano že v genih, dober teden pa je bil sovražnik na kolenih. Tam ostal je še kak mesec, da je stvar v roke vzela Evropska komisija in določila načela. Komu zemlja, komu puške, komu jabolke in hruške. Komu bojo šli krediti, komu pa obresti od deruške. Danes smo starejši, pa ne malo bolj šajt, in ni je vojne, da bi zaradi še šli iz svojih bajt. V steglih pa se na proslavah Zdaj kakih ko nadzoj? radi spomnimo na cajt, ko smo stopili v kup in se hrabro drli. Fajt! Hvala lepa. Celjski literat Mohor Hudej se v biografiji skupine sprehodi skozi midvajevsko preteklost, vse od odraščanja preko prvih glasbenih začetkov do nastanka in razvoja skupine. Skoraj 250 duhovito in z literarnim presežkom napisanih strani ne pripoveduje le zgodbe nekega ansambla in njegovih članov, temveč predstavlja tudi svojevrsten sociološki in kulturno-zgodovinski vpogled v čas in prostor odraščanja neke generacije. Ob biografiji je izšla tudi Pesmarica, v kateri boste našli kar 46 besedil iz celotnega obdobja skupine, vse od črtice do štajerskega neba. Tudi tokrat vsako besedilo spremlja ilustracija Borija Zupančiča, medtem ko je glasbeni kritik Gregor Bauman napisal luciden predgovor, v katerem si drzne dečka iz Rogatca primerjati kar s tistimi iz Liverpoola.